Vojkov brul na začasnem delu na zemlji. Verzija 3. Ne, to ni nespečnost, to je otroštvo, ki prihaja na obisk sredi noči. Stresa mi ramena in me budi. Ne morem odgnati lastnega otroštva in kar tako zaspati. Odgnati prizore, ki mi kot šrepinje režejo srce, saj so se zagozdile na dno mojega srca. In ko odprem oči, v polmraku sobe vidim, da stojijo nekateri meni precej znani ljudje, dragi ljudje. Nekateri so že pokojni, drugi so še živeči, vendar so vsi precej stari. Stari kot gube zemlje, gledajo me in molčijo. Kaj bi? Zakaj govoriti na široko z ljudmi, ki te poznajo brez besed? Kaj bi? V teh letih so pomrli in se razpustili v prah. Ne pustim jim čisto oditi. Materinega dotika ne pozabiš. Očetovih korakov tudi ne. Stojijo tam in nihče ne naredi koraka proti postelji. Gledamo se, preveč poznamo črni kruh, ki se suši, in slabše prizore v življenju. Stojijo in me gledajo. Polmrak sobe jim zastira obraze. Nihče ne naredi koraka proti postelji. V mraku plapola očetova srajca. V mraku valovi materina ruta. Babičin robček, ki ga je nosila k maši, je padel na tla. O, tata me še zmeraj strogo pogleda. Nekdo od sorodnikov je prižgal travo brez filtra. Nekaj nas je združilo, za zmeraj. Ne pustim jim oditi, prišli so v mojo nespečnost in potem so tukaj vonji. Sladkobno cedečih hrušk sredi avgusta, tistih, ki so samo še za šnops. Vonj cenenega parfuma žensk, ki hitijo k maši. Vonj sena, gozda in pred mojimi očmi prah kolovoza, ki ga dvigujejo gume enega izmed tistih jugoslovanskih avtomobilov. Potem so položili asfalt. In otroci Ljubo, Ana, Blaž in Branka smo pognali svoja poni kolesa po cestišču. In tukaj je globoki zadah vlage hiše, ki je postala moj dom, ko sem šel v 4. razred. 500 let stare. Ne pustim oditi vsemu temu, kar je ustvarjalo moje otroštvo. Stojijo in me gledajo, v polmraku sobe, meni dragi ljudje. In potem slikoviti oblaki na pohorskem nebu, ki prehajajo iz rdečih v vijoličaste in črne oblake. In potem nebo, in potem se dviguje v nebo pohorsko narečje, ki ima že odtenke koroških glasov. In mati mi nastavi v tej nespečnosti na uho moj lasten jok in smeh. Nič bolj si ne zapomni soseska, kakor imena otrok, tudi moje ime je nekoč šlo okoli vogalov. Klicali so ga tisti, ki ga več ne kličejo. Na odprtem morju življenja smo se izgubili. Vsak plove v svojo smer. Vsak živi svoje življenje in dotiki naših rok so res preteklost. Ampak nocoj prihaja v moje otroštvo na obisk, prihaja in me ne spusti v spanec. Naposled nekdo izmed zbranih v sobi pristopi k mizi in vzame bokal. Natoči. To je šumenje potoka Slepnice, to je šumenje potoka Radolne. V kozarec zliva moj domači potok in pred očmi imam vodo Tolmuna, v katerem smo se Lavženki kopali in v ustih imam okus pohorskega potoka.
zledenelega, katerega še poletno sonce ne razgreje. Nič bolj si človek ne zapomni, kakor materin glas, ko te kliče h kosilu. Ali razvaja. Sedaj, ko sem odrasel, se včasih zdi vse tako neresnično, kakor iz nekega drugega življenja. Tisti, ki jih ni več, me čuvajo, pazijo name in mi pošiljajo svarila. Samo starši mi lahko pošljajo svatovske konje ali me obvarujejo pred nesrečo. Samo oni lahko pridejo, da zmolimo ljudsko molitev za grehe, ki jih samo mi poznamo. Še zmeraj raziskujem očeta in mater. Nekje me samo oni in sorodniki poznajo v tistih predelih duše, kakor noben drug. Ne, to ni nespečnost. To je otroštvo, ki prihaja v tem nočnem času na obisk. V valovih čustev, ki jih prebudi samo noč. In tudi v tej noči prihaja razsoden moški glas, ki črpa moč iz zdrave pameti. Oče se je naslonil na mizo, sprašuje sebe, zakaj ni moglo biti za nas boljše, ampak venomer bitka za osnovna življenjska sredstva. Potem izgine. O, tata, reče sorodniku, naj ugasne travo brez filtra, ker se ne spodobi kaditi v vnukovi novo zgrajeni hiši. Tako ga krega, kakor mene otroka. Nič se ni spremenil. Vsi odidejo. Zdi se mi, da je tisti sorodnik, ki je razlil oba potoka v kozarec vode, brez posmeha poreče. Lepo hišo si izgradil. To je noč, ko je meja med živimi in mrtvimi tanka. Zjutraj so na mizi drobtine kruha in sledovi polite vode. Nekdo je bil resnično na obisku. Ni bil samo privid. Apollo 8 je leta 1968 posnel fotografijo Zemlje in to brez Lovrenškega mostu, ki so ga dokončno postavili leta 1970.